Ko smo nazadnje imeli na kupu vse Fordove tovorne kombije, sem ponujal selitve, pa nas je kar hitro poklicala inšpekcija in rekla, da ne smemo, čeprav povpraševanje je bilo pa veliko, ne? Danes pa imamo na kupu Fordove potniške kombije in lahko ponudim prevoz oseb. Lej, si to nam všeč. Istok, prosim. Ok, ne bomo. Bi pa lahko, če bi smeli, ne? No pa se, ni lahko. Ja, če smejo. No, smemo pa mi povedati, kako uporabni so, da ne bomo spet preveč zabluzili. Okay? Bom jaz začel. Mislim, to ne verjetno. Pa kako vejo? Ne vem. Jaz sem najmanjši in imam zato največjega. Tole je potniški Ford Transit Custom z opremo Trail in izgleda čisto hudo. Že Matej ima opremo Active, ki izgleda malo bolj robustno, ampak se mi zdi, da tale pa še eno stopničko višji. Všeč mi je tudi ta barvna kombinacija s temi rumenimi dodatki, no platišča so pa v mojem primeru 16-palčna, da so bolj odporna na morebitne praske, no pogon je pa kljub temu v bistvu samo spredaj. Jaz imam pa eno stopničko manjši kombi, to je Tourneo Connect. Na voljo je v 2 dolžinah in s 5 ali 7 sedeži, kar pomeni, da je prav široko uporaben in primeren tudi za tiste, ki rabite res veliko prostora, ampak vseeno ne bi imeli prav ta velikega kombija. Ja, če ves čas govorimo, da so se klasični enoprostorniki poslovili in da imate samo še križance, v bistvu imate tudi potniške dostavnike. Ti so v zadnjih 2 generacijah postali tako kul za pogledati in tako prijetni znotraj, da so prav dober nadomestek. To je mali Tourneo Courier, ki zdaj ni več tako mali, ker je zrasel v primerjavi s prejšnjo generacijo in ima ogromen prtljažnik pravilnih oblik s 570 litri prostornine. Za 4-člansko družino je to fajn avtomobilček, ki tudi izgleda kul. Če si pri malem kurierju ne predstavljam drugačne uporabe kot za eno družino, pa je takšen custom mnogo bolj široko uporaben. Seveda je še vedno odlično družinsko vozilo, lahko sem najbrž že 376krat povedal, da bi jaz zadnja 2 sedeža kar vrgel ven, pa potem imel noter samo 4 klasične, pa zelo udobne sedeže, no zadaj pa tako enormen prtljažnik, da bi poleg klasične prtljage vanj lahko zbasal še kolesa, SUV pa podobne stvari. Tourneo oziroma Transit Custom je precej velik, tik pod 5 metrov dolžine ima, ampak je vozniško zelo enostaven pa zelo prijeten, celo toliko, da ga bo z lahkoto vozila tudi žena. Sedin super, preglednost je odlična, krmiljenje je dobro, ta dizelski motor je v bistvu krasen, pa čeprav imate na voljo tudi hibridno različico, če vam tista bolj paše. Je pa seveda lahko tudi krasen šatel za prevoz potnikov, recimo za šolske prevoze mularije, za prevoz potnikov na letališče, dovolj fancy je v bistvu tudi za prevoze bolj zahtevnih poslovnih potnikov. Šatel za prevoz gostov na pomembne sestanke, čeprav v tem primeru bo bolj primeren kar Tourneo, ne takšen tranzit, pa z opremo titanium v kakšni črni barvi, tak bo sploh eleganten. Manjši Tourneo Connect ima manj možnosti, seveda je tudi manj prostora, a je prav to lahko njegova prednost. Če ste manj vešči za volanom oziroma se ne bi radi mučili v tako velikem vozu, čeprav je čisto simpel za voziti, ne, bo takšen Connect bolj primeren. Zadnja sedeža sta sicer bolj pogojno uporabna, jih pa 5 ponuja veliko prostora, prtljažnik je velik in kombi je ravno dovolj robusten, da boste v prtljažnik zlahka vrgli tudi kakšno kolo, pa vas ne bo skrbelo, da bo vse uničeno. Ali pa za pol garsonjere običajne prtljage. Tudi zapeljati je zelo enostavno. Še malo bolj enostaven pa je mali Courier. Meni tudi najbolje izgleda, takšen nagajiv pogled ima in s pravo barvo prav izstopa. Praktičnosti mu ne manjka, lepo se pelje, ta ima litrski turbobencinski motor pod pokrovom, ki od moči ravno ne poka, je pa vseeno dovolj hiter. Pa tudi dizelski model imate na voljo. Ga pa priporočam s samodejnim menjalnikom, potem bo res enostaven za voziti. Jasno, če pa dolg samo 4,3 metra. Tudi najmanjše parkirišča bodo zanj dovolj velika, kar pa ne pomeni, da znotraj ni dovolj prostora. Se vidi, da je visok. Ampak bi lahko še veliko več povedali našim gledalcem, če bi jih, koliko? 20 pripeljali, ne? To bi bil pravi test. Bi bil, ja, samo štipačev kazni pol. Pa se ne bi računali. Danes se treba vse računati isto, nič ni zastonj. Res ne vem, zakaj vidite, ne odprete firme, ki imate tako nore ideje. Ne, pa te lahko legalno služile, pa zdaj, ko smo naredili test, v bistvu tudi veste, kateri je najbolj primeren kombi za vajen biznis.
Pa v bistvu ne samo za posel. Potniški dostavniki oziroma kombiji so odlična alternativa nekdaj zelo priljubljenih enoprostornikov, če iščete uporaben družinski stroj. Ja, veste? Ja, Vse vemo. ja, imamo že celo strategijo izdelano. Dobro, kdaj začnemo? Ti boš vozil. Ja.